sledi ena esenca, ki je namenjena spuščanju. In seveda, če želimo narediti nov prostor, moramo nekaj pravzaprav spustiti. Da omogočimo, da nekaj novega pride, to je tisto, kar veliko ljudi malo spusti, pozabi. Ne, in to je potem tako kot omara z oblekami, v katero se kar tlači, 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 tudi ker ni več prostora, a ne. Jaz rada rečem, vi samo povejte, kje imate težavo, in zagotovo imam prave kapljice za vas. Namreč modrost narave je v njeni preprostosti. In prav cvetne esence so čist naravne, so brez kemije, vplivajo na ne vplivajo na delovanje običajnih zdravil. In predvsem tisto, kar je pomembno, se ne tepejo z nobeno tehniko, z nobenim drugim orodjem, ampak jih kvečemu podprejo. In to je pa esenca za spuščanje. Za spuščanje preteklosti, za spuščanje tistega, kar je bilo. Večina ljudi namreč težko spusti nekaj iz preteklosti in preteklosti žal ne moremo spremeniti, lahko pa svoj odnos do nje. To vizualizacijo lahko naredite večkrat, lahko jo poskusite narediti z esenco in brez esence in vidite razliko. Dajte eksperimentirati, dajte sami sebi dovoliti, da izkusite esence na različne načine, da izkusite v bistvu njihove razlike, da izkusite, kdaj vam najbolj deluje. Navodila namreč, glavno navodilo, tako bom rekla, za uporabo oziroma jemanje esenc je, dajte slediti svoji intuiciji. Drugače, vseh 38 Bachovih esenc boste našli na mojem YouTube kanalu. Lahko kliknete všeček, če vam je bila tale vizualizacija všeč. Lahko podate svoj komentar, svoje mnenje, svojo izkušnjo. Kliknete tudi subscribe in na ta način boste vedno obveščeni, ko bo nov video z novo vsebino na voljo na mojem YouTube kanalu. Z vami sem Manca Razboršek, Life and Soul Coach in pa avtorica knjige Zdravljenje čustev z močjo cvetnih esenc. Želim vam eno čudovito potovanje s cvetnimi esencami in uživajte na polno. Čau, čau!